Dober dan, to je NN Studio. Tokrat smo v državnem zboru, kjer poslanke in poslanci na izredni seji odločajo o interventnem zakonu za odpravo posledic katastrofalnih poplav in tudi o rebalansu proračuna. Politika je tokrat v marsičem enotna, a SDS kljub temu interventnega zakona ne bo podprla, saj koalicija ni sprejela dopolnil, ki jih v največji opozicijski stranki vidijo kot ključna. Kaj prinaša najnovejša različica zakona, zakaj je koalicija obvezni solidarnostni prispevek tik pred zdajci še razširila, kaj bo z enotnostjo politike pri nadaljnjih ukrepih, ki se obetajo pri sanaciji škode. Z mano sta vodja največje poslanske skupine v parlamentu, vladajoče svobode, gospod Borut Sajovic in poslanec SDS, tudi prejšnji minister za kohezijo Zvonko Černač. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Gospod Sajovic, sinoči na odboru, na pristojnem odboru je bilo k interventnemu zakonu sprejetih še na desetine amandmajev, nekateri so prihajali zadnji trenutek, se je bila zato tudi večkrat prekinjena. V kolikšni meri je zdaj zakon drugačen od tistega, ki ga je sprejela in predstavila vlada, in če prosim še enkrat naštejete tiste ključne rešitve zakona, zlasti tiste, ki neposredno zadevajo ljudi prizadete v poplavah? Zgodba in pa razsežnost naravne nesreče je izjemna in zato mora biti izjemen, podroben tudi odziv na rešitve, ki se v zakonu pripravljajo. V poslanski skupini Svoboda problematiko poznamo. Od vsega začetka smo bili z ljudmi na terenu, tako kot tudi v drugih poslanskih skupinah. Jaz mislim, da cilj še vedno ostaja skupen vsej slovenski politiki in isti, vidimo pa do cilja različne poti in različne korake. Za amandmaji včeraj na odboru je bil zakon zagotovo izboljšan in nadgrajen, mislimo pa v prvi fazi na tiste, ki so bili najbolj prizadeti, ljudje, ki so ostali brez doma, brez strehe nad glavo. Ljudje, ki so ostali brez podjetij, delavnic. Ljudje na gorskih kmetijah, ki jih ni več, na kmetijah, do katerih ni cest, potem pa seveda tudi gospodarstvo, prekinjene ceste, odpovedane pogodbe, prekinjene dobavne verige in ne nazadnje pomemben segment državi, občinam in ministrstvom dajemo orodja, da bomo lahko hitrejši in pa učinkovitejši. Zakon išče rešitve. Ampak v bistvenem delu je ostal nespremenjen. Zagotovo. Mislim, osnovni duh in bistvo ostaja enako, rešitve se še nadgrajujejo in jaz vam moram že zdaj povedati, da zagotovo bo narava obnove pokazala, da bomo v zakonu o obnovi zagotovo še kaj nadgradili. Gospod Černač, sinoči po debelih 10 urah seje, ki je na trenutke, moram reči, precej spominjala na tiste seje v času vaše vlade, ko so se sprejemali tako imenovani protikoronski paketi, je vaša stranka po tem interventnemu zakonu odrekla podporo, ker koalicija ni sprejela amandmajev, ki jih vi vidite kot ključne. Kateri so to, ali morda danes še obstaja kakšna možnost, da si premislite glede podpore zakonu? No, najprej ne vas popravim, ni res, da je Slovenska demokratska stranka odrekla podporo, zakona nismo podprli, nismo pa mu nasprotovali. Razprava včeraj niti podrazno ni spominjala na razprave v času COVID krize, ko je bila sedanja koalicija v opoziciji. Bila je popolnoma drugačna, bila je vsebinska. V Slovenski demokratski stranki smo predlagali 53 amandmajev, 53 dodatnih predlogov, od tega sta bila sprejeta dva. Bistveni dodatni predlogi pa so bili zavrnjeni. Tudi smo do 12. ure, do začetka seje, vložili vse amandmaje. Prekinitve so bile potrebne zaradi tega, ker je amandmaje tekom seje potem vložila na svoj zakon koalicija. Čez nekaj ur bomo glasovali o tem zakonu. Slovenska demokratska stranka tokrat polaga odločitev o tem, kako bomo glasovali v roke koaliciji. Ključna sta dva člena, 98. in 99. člen, katerima smo vložili amandmaje, še nekaterim drugim sicer, ampak za nas sta ključna ta dva, tudi za ljudi, tudi za prebivalstvo in gospodarstvo. In od podpore tema dvema amandmajema je seveda potem
odvisna tudi, ali bo ta zakon sprejet soglasno ali ne sprejet v vsakem primeru, ker v Slovenski demokratski stranki podpiramo vse rešitve, ki govorijo o odpravi administrativnih ovir pri zagotavljanju hitrejše obnove sanacije na področju prometne, energetske, komunalne in ostale gospodarske infrastrukture. Podpiramo vse razbremenitve ljudi na področju storitev, ki jih ne morejo koristiti, in infrastrukture, ki jo ne morejo koristiti. Podpiramo vse solidarnostne prispevke, podpiramo znižanje DDV-ja za opremo za gasilce in vse številne druge dobre rešitve v tem zakonu. Odločno pa seveda nasprotujemo temu, da se v trenutku, ko ocena škode še ni znana, danes smo slišali predsednika vlade, da je govoril o 7 milijardah, takoj po ujmi je govoril o 500 milijonih, nekaj dni kasneje o 2-3 milijardah, vse to so špekulacije, ocene škode ni. Vemo pa, koliko sredstev trenutno v letošnjem letu Slovenija ima na razpolago za odpravo posledic in teh sredstev je preko 3 milijarde evrov. Po tistem, kar je včeraj storila vlada in to odločitev smo tudi predlagali, vlado pozvali, da to naredi in podprli, ko je sprejela zahtevo za dodatnih 747 milijonov evrov sredstev iz mehanizma načrta za okrevanje od skoraj 3 milijarde evrov razpoložljivih. Po tistem, kar je povedal danes predsednik vlade, da bo 800 milijonov evrov prerazporenih v okviru kohezijske ovojnice 2021-2027, po tem, da Slovenija računa lahko na 400 milijonov evrov iz solidarnostnega mehanizma, po sredstvih, ki ostajajo v podnebnem in ostalih skladih, je teh sredstev na voljo preko 3 milijarde evrov. Zaradi tega je popolnoma nepotrebno v tem trenutku dodatno posegati v žepe ljudi z dodatnimi prisilnimi prispevki in dajatvami. Kajti, ljudje so v tej ujmi izkazali izredno solidarnost. Slovenija je stopila skupaj, ljudje so pomagali, ne samo z delovnimi sobotami, tudi s številnimi delovnimi nedeljami in ostalimi dnevi in ogromno donirali. In tako bo tudi v prihodnje. Žaljivo do njih je, da se jim ne zaupa in da se prisilno posega v njihove žepe v trenutku, ko še ne vemo, kakšen bo obseg škode. Zaradi tega predlagamo, da s tem počakamo, dobimo oceno, vidimo, kakšna bo finančna konstrukcija in vkolikor se bo ugotovilo, da je potrebno dodatno poseči tudi v žepe ljudi in bodo predhodno počiščene vse ostale javne bilance, tam, kjer ni potrebno razdeljevati denarja, recimo sem danes omenil 6,3 milijona evrov razpisa, ki je bil objavljen teden dni pred ujmo na MJU, ki gre tako imenovani civilni družbi, ki pa niso ne gasilci, ne ostali prostovoljci, ki so bili zdaj na številnih deloviščih. Predlagal, da se tu prerazporedi, pa se tu ni bilo posluha. Včeraj smo tudi predlagali, da se ljudem pomaga, ker je bilo rečeno, da treba pomagati najbolj prizadetim, da se jim nameni 250 tisoč evrov tistim, ki so izgubili stanovanjske hiše, ne seveda neposredno, ampak preko pomoči pri obnovi, z nepovratnimi sredstvi, pa tudi to ni bilo sprejeto. Tako da, podčrtano, moram povedati, da bi bilo prav, da tudi pri tem zakonu, tako kot smo bili enotni pri zakonu pred 3 tedni, to odločitev sprejmemo skupaj in da vsi skupaj ne iritiramo ljudi v tem trenutku z dodatnimi obremenitvami, da pa, vkolikor bo to potrebno, seveda potem to odločitev čez pol leta ali pa eno leto vsi skupaj tudi sprejmemo. Slišali ste, gospod Sajovic, žaljivo do ljudi, da se jih s tem iritira. Slišali smo tudi kar nekaj upozoril iz gospodarstva, tudi iz opozicije, da če je nekaj obvezno, potem to ni solidarnost. Zakaj menite, da morajo prispevati čisto vsi, tudi tisti, ki so recimo v tej katastrofi ostali praktično brez vsega? Če gremo v gradno in v gradbeno trgovino, je za tisto, kar nameravamo postoriti, treba imeti sredstva. Škoda v teh poplavah bo enormna. Jaz bom vesel, če tudi najvišje številke, ki so zdaj ocenjene, ne držijo. Treba je razumeti preprosto logiko, če je bila neka cesta, ki je bila včeraj vredna 1 milijon in jo je odnesla voda in plaz, potrebna novogradnje. Nas bo nova cesta stala 1,5 milijona ali 2. Cesta mora biti višja, širša, trdnejša, varnejša. In za to gre pri obnovi. Kot župan sem vodil sanacijo občini Tržič v letu 2018. 3 krajevne skupnosti v naši občini, ki so bile totalno uničene. Najbolj prizadete so danes med najbolje komunalno infrastrukturno opremljene. In tako bo tudi
v Črni, Lučah, Savinjski dolini, Mežici in še kje. In zato seveda potrebujemo sredstva. Ampak kako, čisto od vseh. Kako jih bomo zbrali? Vlada je že pretresla proračun. Poiskala številne notranje rezerve. Videli ste, da se je danes našlo z temi prerazporeditvami skoraj na tak ali pa drugačen način blizu milijarde dodatnih sredstev. Ja, kadar je nas nesreča, so sporočila javnosti jasna, da prispevati moramo vsi, vsakdo seveda s svojimi možnostmi ali pa svojo vrednostjo premoženja in pa kapitala. Pojdimo samo 14 dni nazaj. Debata je bila ali solidarnostni dan v ponedeljek ali obvezen delovni dan. Ljudje so nadgradili in pa izbrali, da je bila v prvem koraku solidarnostni dan. Dobra rešitev, zdaj pa rabimo še delovni dan, s katerim bomo zbirali sredstva. Ni treba dolgo nazaj, samo prebrati je treba predloge, razprave in debate strank, gospodarskih, obrtnih zbornic, kaj so govorili takrat, zdaj, ko smo pa to uvedli, tudi na njihovo pobudo je pa ogen v strehi. Mislim, da nam tega ni treba. Za tiste, ki so bili pa seveda v poplavah prizadeti, pa se bo našla ustrezna rešitev, da bodo nazaj dobili nekaj kratnik tistega, kar smo vsi skupaj zbrali. Ne nazadnje je tudi pri obnovi Posočja bila potem naknadno uvedena rešitev, da seveda tisti, ki so imeli porušene hiše, niso še dodatno bili obremenjeni. In čeprav razumem, bo šlo v to smer tudi tokrat, ko boste našli to rešitev. Gospod Černač, kaj pravite na to? Ja, ne, zakon je jasen, obremenjeni bodo vsi, vkolikor bosta ta dva člena sprejeta na popolnoma enak način. To je dodaten argument tudi, da se tega ne uvede. Torej, ni sprejemljivo, da se dodatno obremenjuje z dodatnim davkom oziroma prispevkom tudi tiste, ki so že tako najbolj prizadeti. Lejte, glede tega prostega ponedeljka, ne, 14. augusta, ki je bil uveden na pobudo koalicije, je šlo pa za napako. To je dejstvo. To napako je rešil celo poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije, gospod Šestan, z odredbami. Bil je velik kaos. Mi nismo predlagali nič drugega, kot da ostane tako, kot je. Tak ponedeljek, kot je bil, normalno delajmo in prostovoljno prispevajmo tisti dan. Ni potrebno nobenega zakona, zato jim vsi bi prispevali. Tako je pa šlo 90 milijonov evrov. Ne, tisti dan je odnesel najmanj 90 milijonov evrov po nepotrebnem, ampak takrat smo v Slovenski demokratski stranki kljub temu celoten zakon podprli, ker smo ocenili, da je zelo pomemben prvi signal, ki ga je potrebno dati glede tega. In tudi ta današnji signal je pomemben. Tako da nič od tega, kar je bilo rečeno, ne da argumentov za to, da bi bilo potrebno v tem zakonu ljudi dodatno obremenjevati. Vse druge rešitve je treba povedati, so dobre, gredo v pravo smer, nekatere niso najboljše, ne. Tudi z gospodom Sajovicem smo se pogovarjali glede tega prostorskega urejanja. Rešitve, ki jih predlagajo, niso najboljše, ampak niso toliko problematične, ker je na poti tretji zakon, ki bo govoril o obnovi in brez težav lahko te stvari tudi tam uredimo. Tudi pomoč ljudem, če je bila zdaj zavrnjena, lahko dodatno nadgradimo v naslednjem zakonu, ki bo govoril o obnovi. Te stvari se pa nam zdijo ključne, glede, prvič zaradi tega, ker je potrebno vedeti, da je to solidarnost, ki je bila tukaj izkazana, potrebno negovati in jo vzdrževati. Kaj ti ni rečeno, da se ne bo čez pol leta ali pa leto dni ponovilo, kje druge, kaj drugega. In ljudem, ki so se sami odzvali, sami šli pomagati, sami zbirali sredstva, opremo, material, ni dobro v taki situaciji prisilno nalagati dodatnih obremenitev. Gospod Savic. Sporočilo solidarnosti, medsebojne pomoči, sodelovanja je neprecenljivo in se ne meri v denarju. Vidite pa tudi iz te razprave kolega, ne, da imamo isti skupen cilj pomagati ljudem v stiski, zbrati sredstva in jih transparentno, pregledno, kar je najpomembnejše, porabiti za tiste, ki so jih najbolj potrebni.
Kako pa recimo odgovarjate, gospod Sajovic, prej smo slišali predsednika SDS-a Janeza Janšo, zakaj ta denar v bistvu pobirati oziroma uzakonjati pobiranje tega denarja solidarnostnega prispevka že zdaj, če bo ta denar prišel šele naslednje leto. To je pa interventni zakon, ki ga v bistvu država potrebuje za to, bom rekel, prvo sanacijo oziroma pač te neke prve nujne ukrepe po te katastrofalni ujmi. Denar potrebujemo ta trenutek, ga bomo v naslednjem letu in za popolno obnovo ga bomo še naslednjih vsaj 5 let. Poglejte zgodbo hudo prizadetih železnikov, 2007-2008, sanacija končana letos 2023. Ko pa govorimo o tem prispevku, ki bo plačan pri dohodnini ali pa pri obdavčitvi kapitalskih dobičkov ali pa premoženja. Zakon je sprejet sedaj, ampak to obveznost plačevanja bomo imeli pa vse skupaj v naslednjem letu ali pa naslednjih letih, ne ta trenutek. Gre za sistemsko zbiranje denarja na dolgi rok, da vsakdo od nas prispeva po svojih možnostih. Kaj pravite na to in v bistvu še pod vprašanje, gospod Črnač, ves čas poudarjate v vaši stranki, preden se udari po žepih davkoplačevalce, mora vlada postrgati povsod drugje, kjer se da postrgati. Nekaj od tega ste že omenili, morda še kaj, kje vi vidite še tu manevrski prostor na proračunskih postavkah, katerih ali kje druge? To je normalno. To napoveduje tudi predsednik vlade, ampak žal njegovi ministri ne ravnajo v tej smeri. Prej sem vam navedel en konkreten primer glede ostankov dohodnine. Mi imamo ureditev, po kateri ljudje lahko 1% dohodnine namenijo različnim društvom in prostovoljskim organizacijam. Večina ljudi tudi to naredi, nekateri pa ne. In tam ostane kar nekaj milijonov teh sredstev, ki jih potem za ne te organizacije, ki jim jih ljudje namenijo, to so razna prostovoljna gasilska društva, kulturna društva, skauti, Karitas, Rdeči križ in tako naprej. Neka komisija pri MJU ta sredstva deli potem, jaz sem danes temu rekel, provladni civilni družbi. Se pravi, tistim, ki jih ne boste našli na spisku, tistih, ki jim ljudje namenijo ta sredstva. In to je bil ta razpis, o katerem sem govoril, 6,3 milijona evrov, ki bi ga bilo potrebno ustaviti, ker so razmere se bistveno spremenile, ker ne prispeva k nobeni dodani vrednosti, ne, in namenja sredstva organizacijam, ki jih ni bilo tukaj na deloviščih v tej ujmi. Torej, in še številni druge postavke so po ministrstvih. Proračunska logika je pač taka, da na koncu leta vsi uradniki pogledajo, če kje ostaja, ne, in potem se nabavljajo razni stoli, mize, avtomobili in tako naprej, samo da ne ostanejo sredstva. Tega letos ne sme biti, ampak zaenkrat to ni bilo narejeno. Ne. Gospod Sajovic je govoril, da se je počistilo. Ne, ni se. Samo 200 milijonov se je iz rezerv preneslo in 320 iz predvidenih kapitalskih naložb, ki jih ni bilo. In s tem se je iz rebalansov zagotovilo 500 milijonov evrov sredstev. Tega čiščenja pa še ni bilo. To čiščenje je potrebno opraviti čim prej, ker smo pred koncem leta, da ne bodo ministrstva po nepotrebnem teh sredstev trošila. In šele, ko bo vse to narejeno in ko bodo vsi ostanki počiščeni, recimo podnebni sklad. Mi imamo v podnebnem skladu v letošnjem letu okrog 300 milijonov evrov sredstev. Porabljenih bo nekaj manj kot 200 milijonov evrov. Normalno je, da se ta ostanek okrog 100 milijonov evrov prenese v ta sklad za obnovo, ne pa, da se prenese za neke druge namene, ki jih v tem trenutku ne potrebujemo. Glejte, ko gre za obnovo, ne moramo financirati, ne vem, nekih projektov, včeraj sem omenjal kolesarnice na železniških postajah 3,5 milijona evrov. Ne, super, se jih treba narediti, ma ne za 3,5 milijona, verjetno, se da tu narediti za manj. Pa da ne govorimo, tam noter so sredstva, ki so bila predvidena tudi za posamezno hidroelektrarno, ki se zaradi blokad ne izvaja, pa razno razna sredstva, ki gredo v desetine milijonov evrov, ki jih je treba v tej krizi, v letošnjem in vsaj še v naslednjem letu preusmeriti za obnovo. In šele potem, ko se vse tu naredi, je pač potrebno, kot sem povedal, pogledati, kje smo. In v takem primeru menim, da tudi ne bi bila težava, tudi vizavi tistim, ki bi bili dolžni potem skozi obvezno dajatev nekaj prispevati, da bi za to prispevali. Kaj pravite na to? Boste to naredili? Še dodatno čistili proračunske postavke, da tako rečem? V delu te zgodbe se z razmislekom kolega strinjam. To se v praksi tudi dela. Ministrstva pregledujejo, iščejo sredstva, postavke, kar precej se jih je že našlo in se jih bo še. Kar se pa nevladnega sektorja tiče, je pa seveda treba ločiti zrna
odplev, zagotovo pa se zavedati, da smo Slovenija na področju društev posebna država in to se nam je, obrestovalo tudi v ujmi, kajti ravno številna društva iz civilne sfere z gasilci na čelu so nam res rešili veliko življenj in premoženja, zato je treba to tudi ceniti, spoštovati, se pa strinjam, da skrbno pogledati in paziti na vsak evro. Vsi, to je naš predlog, da damo tem, ampak vi ga ne podpirate. Ne? Gasilska društva so po požaru na Krasu v bistveno boljši situaciji, kot so bila. Vse rešitve še niso idealne, zato tudi znižujemo davek za nakup opreme, da bo opremljenost še boljša in s koraki v to smer bomo tudi še nadaljevali. Ja, ampak to v bistvu ne rešuje recimo konkretnega primera problema, ki ga imajo recimo na Prevaljah, kjer imajo gasilci praktično vso opremo uničeno in jo čim prej potrebujejo. Ne? Moram vam povedati, da kot prostovoljni gasilc, ne, da zadeve niso ravno take. Razumem, da so v intervenciji bila uničena, izgubljena, potrošena številna sredstva. V Sloveniji imamo nekaj 100 gasilskih društev. Če bi gasilska zveza z Koroške v našem sistemu Vulkan, ki ga imamo, objavila, da potrebujejo nekaj 10 gasilskih črpalk, orodja, vse, kar je potrebno, bi preko koordinativnega sistema gasilske zveze, ki žal ni zaživu, vso opremo čez noč solidarnostno dobavili, slišim pa danes in berem, da je seveda velik del opreme že naročen, nekaj prek ministrstva za obrambo, nekaj pa tudi preko občinskih proračunov. Dobro, v sklepnem delu smo, poznavalci se strinjajo, da so bili ti dosedanji ukrepi lažji del naloge, da pa bo bistveno bolj zahteven ta naslednji zakon, ki bi v bistvu že omenjen, ki ga načrtuje vlada, to je ta zakon o obnovi. Ta bi lahko, torej obnova po oceni premija Goloba v naslednjih 5 letih stala celo do 7 milijard evrov. Gospod Sajovic, kaj bodo zdaj ključne rešitve tega prihajajočega zakona? Boste v pripravo tokrat vključili tudi tiste, ki jih tokrat v pripravo interventnega niste, recimo za začetek občine, slišimo skupnost občin pravi, zakon smo prvič videli, ko je prišel v državni zbor. Boste tokrat postopali drugače? Lejte, občine so bile vključene svojimi sporočili in vsebino v nastanek tega interventnega zakona in bodo vključene tudi v nastanek zakona v obnovi. Z občinami, župani smo v stalnem stiku, stalnimi komunikacijami in takrat, ko so stvari politiki jasno predstavljene, je naša naloga, da jih popravimo, nadgradimo, izvedemo, ne sestankovanje v nedogled. Tako, kaj pa ključne rešitve zakona, ki prihaja? Če ključne lahko rešitve poskrbeti za ljudi, poskrbeti za gospodarstvo, infrastrukturo in v občinah in državi vzpostaviti in nadgraditi tudi birokratski sistem, da bomo to lahko hitro in učinkovito zgradili, zato seveda pa potrebujemo zadostna sredstva. Ja, na kakšen način bo to narejeno, bomo pa videli potem v nadaljevanju. Gospod Črnač, kaj vi od vlade pričakujete pri tem zakonu, kaj bo po vaše ključno? Glejte, najprej glede te ocene 7 milijard, ne? To so špekulacije, to je preko palca navržena številka, tako kot je bila tista prva 500 milijonov in ni dobro s številkami špekulirati na pamet. Potrebno je počakati, ko bo v sistemu nešeno vse, kar je bilo poškodovano, kar je potrebno obnoviti, ko bo znano, na katerih območjih bo potrebno celotne poselitvene komplekse preseliti. Skratka, ko bomo imeli na mizi celotno sliko, potem bo znana tudi ta celotna ocena te škode. In na tej osnovi bodo seveda morali biti narejeni tudi skozi ta zakon o obnovi koraki, kjer se bo prednostno reševalo tiste, ki so ostali brez vsega, ki so ostali brez domov. Če se jih bo reševalo iz vrha na vzdol, rešitve ne bodo dobre. Mislim, da tukaj je nujno, da se operativno pristopi pri reševanju teh stvari. Ko gre za domove, ne gre samo za nek objekt, ki je zgrajen iz opeke, betona ali pa kamna, ampak gre za dom. In če je bil nek človek
navajen živeti v nekem okolju, mu je treba zdaj omogočiti, da bo v tem okolju čim bliže temu izven nevarnega območja tudi ostal. In ko se bo to rešvalo, so nujni župani, posamezni lastniki teh objektov in seveda operativni uradniki s posameznih ministrstv, ki se morajo vse za isto mizo in najti najboljšo rešitev. In ko bodo našli najboljšo rešitev, bodo prišli recimo do primera, da bodo imeli nek objekt, ki ga več ni, ali pa celo je in ga ta lastnik gleda, pa se mu zdi še v redu, stroka bo rekla, bo moral biti porušen in bodo našli rešitev na njegovem zemljišču, na varnem območju. In ko bodo pogledali v plan, bodo ugotovili, da je tam zeleno pobarvano v planu in bodo urbanisti dejali, brez spremembe ni mogoče nič. Mi dva veva, jaz sem bil podžupan, gospod Sajovic župan, taka sprememba, ne, brez ustreznih administrativnih poenostavitev, en del jih je zdaj v tem zakonu, ampak so potrebne dodatne, terja nekaj let, ne samo nekaj mesecev. Torej, operativen pristop, prioritetno reševati tam, kjer ni domov, da se čim prej v okolju, kjer so ljudje prebivali na varnih lokacijah, novi domovi zgradijo, potrebna bo nujno pomoč države. Morate vedeti, da so nekateri imeli objekte, ki jih ni več obremenjene s krediti, zavarovalnica tega v celoti ne bo povrnila in tako naprej. To je prvi korak. Naslednji korak seveda so pa te daljše rešitve, ki ne bi omogočile, na eni strani, da v prihodnje, če bo še do takih primerov prišlo, posledice ne bodo take, kot so bile sedaj, in da se bo infrastruktura in vse ostalo usporedno s tem, ko se bo obnavljalo, tudi izboljšalo. To je to, kar je govoril gospod Sajovic, da je potrebno tako obnovo izkoristiti tudi za to, da se razmere v posameznem okolju infrastrukturno oplemenitijo in da postanejo boljše, kot so bile danes. Morate povedati, da imamo tukaj še eno težavo, ki se je izkazala v zadnjih dneh, predvsem na Koroškem, glede onesnaženosti, kar terja dodaten napor in dodatna prizadevanja, kjer pa bo verjetno naloga najtežja in najbolj zahtevna in najbolj dolgoročna. Ja, ravno smo poslušali, župane pravijo, mi zdaj v bistvu niti ne vemo, kam naj zdaj z vsem tem muljem, z vso to onesnaženo svinjarijo, ki jo je pač pobesnela voda tam odložila. Bo to vprašanje pereče tudi del tega zakona o obnovi, gospod Sajovic? No, stroške, kar se tiče odvoza odpadkov, je že v tej zgodbi intervencije nase s plačilom in sredstvi prevzela država. Ve se, kako v tej državi ravnamo z odpadki in zaradi ujme se razen enormnega obsega zahtevne logistike vsebinsko ni prav nič spremenilo. Odpadke je v največjem možnem delu treba ločeno zbrati, nekatere izkoristiti, mislim grušče, gramoze iz zaplavljenih rek, tisto, kar je nevarno in škodljivo, pa na ustrezen predpisan način uničati. Nekaj z ustreznim deponiranjem, nekaj pa z sežigom ali pa neutralizacijo. Kar se občin tiče, seveda najprej je treba to zaščititi in zbrati, da ne ogrožajo, potem pa se v naslednjih fazah sanacije poskrbi za odvoz in neškodljivo uničenje. Bomo videli, kaj se bo dogajalo tudi v tej smeri. Seveda bomo dogajanje spremljali. Za danes pa spoštovana gosta, gospod Zvonko Černač, gospod Borut Sajovic, najlepša hvala, da ste bila gosta N1 studija. Tudi vam hvala lepa za povabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda bomo dogajanje tu v parlamentu spremljali skozi ves dan, zato nas spremljajte tudi vi na n1info.si, kjer bomo objavili zadnje informacije o tem, seveda tudi, ko bo zakon sprejet in predvsem, kakšen bo na koncu. Tu iz državnega zbora pa le še lepo zdrav in nasvidenje.